Mislite, da je bilo apostolu Petru kdaj žal, da je opustil ribištvo in postal poklicni teolog? S študijem na teološki fakulteti sem celostno začel spoznavati filozofijo, teologijo in religijo, kar mi je omogočilo, da zdaj spoznavam svet in aktualne dogodke v njem veliko širše in veliko bolj poglobljeno. Teologijo študiram zato, ker prinaša vsestransko razgledanost, ker imajo religije posebno mesto v svetu, predvsem pa zato, ker verjamem moč krščanskega izročila. Na teologiji sem rada, ker so čudoviti odnosi. Poudariti moram, da smo v razredu blazno povezani, ker nas je malo. In če bi se še enkrat odločila, se ne bi nič drugače odločila, kot sem se. Meni je predvsem všeč to, da imam poleg kvalitetnega študija obenem še vedno dovolj časa, da tudi drugod dobivam kompetence in izkušnje za svoje nadaljnje poklicno življenje. Študij mi daje zelo odlično podlago za delo z mladimi in otroki na župniji, hkrati pa mi daje tudi podlago za osebno življenje, saj s pomočjo študija rastem v odnosu do sebe, v odnosu do bližnjih in v odnosu do Boga. Ampak Petru ni bilo potrebno predstavljati diplomskega dela. 3-krat je rekel, ljubim te, in to je bilo vse. Pa da ne bo kdo mislil, da mi je žal vloženega truda. Kje je še kak študij, ki bi ti omogočal takšen sprehod skozi človeško izkušnjo? Filozofija, svetopismo, liturgika, psihologija, sociologija, celo nekaj medicine. Vse se je znašlo pod eno streho. In nazadnje imaš v rokah papir, o katerem se apostolom ni niti sanjalo. Ampak njim tudi za službo ni bilo treba biti v skrbeh. Njihovo delovišče je bil svet. Ljudje so za njimi tako rekoč noreli. Kaj pa danes? Teologija človeku ogromno da, če si dovoliš, če si iskren, dati en širok pogled. Večkrat povem, da teologi si upamo, ker zaupamo. Zaupamo tudi v stvarstvo, da takrat, ko nam bo hudo ali pa ko pridejo stiske, da vemo, da nismo sami in da bomo šli tudi čez najtežje ovire. V Žalcu, v domu Nine Pokorn Grmovik, sem direktor 10 let, skrbimo za odrasle osebe s dolgotrajnimi težavami, duševnem zdravju in duševnem razvoju. Kot sem že povedal, mi je teologija kot zaupanje pomagala voditi socialno-varstveni zavod z 250 stanovalci, z 160 zaposlenimi. Moraš biti zelo pogumen in tudi zaupati, da mogoče prvi problem, ki se vidi, jutri ne bo več takšne. Se mi zdi, da mi v tej smeri teologija ogromno dala, tudi znanje. V končni fazi imeti človeka rad, to je eno izhodišče, sploh pri takem delu, ki ga sam opravljam, je to osnova. Teologija je del mojega študija, za katerega sem se odločila po zaključeni gimnaziji, poleg študija anglistike. In mi je bil ves čas zelo pomemben, ravno zaradi svoje širine, ki jo ponuja. Zaposlena sem kot učiteljica angleškega jezika s književnostjo in državljanske ter domovinske vzgoje. Teologija meni pomaga predvsem pri neformalnem poučevanju z učenci pri različnih projektih. Tako sem ravno zaradi teologije postala vodja projekta Etika in vrednote v osnovni šoli. Pomemben mi je bil pri komunikaciji s starši, pri delu z učenci s posebnimi potrebami, na splošno v šoli. Upamo si, ker zaupamo. To mi je bilo všeč. Verjetno je bil v tem ključ uspeha Petra in njegovih. Danes so bili tu, jutri tam, nikoli pa niso mirovali. Tudi jaz bom malce polistal po svojem naslovniku. Slej ko prej bo moje teološko znanje kot naročeno za kakšen projekt. Filipa ni bilo strah skočiti na voz etiopskega ministra. Jaz pa bom zavrtel telefon. Teologija odpira vrata.